Nogometaši Maribora so znova navdušili. Na prvem gostovanju v letošnji ligi prvakov v Gelsenkirchnu so presenetili domače Schalke, sicer favorite, in osvojili točko. Morda bi lahko bil izid še boljši, saj so Mariborčani v prvem polčasu celo povedli. V 37. minuti jih je v vodstvo popeljal Damjan Bohar. V 56. minuti je nato izenačil Klas Jan Huntelar. Tekma se je končala z rezultatom 1-1. Na drugi tekmi skupine G je Chelsea v Lizboni z 0-1 ugnal Sporting. Po dveh tekmah je na vrhu skupine Chelsea, dve točki imata Maribor in Schalke, na zadnjem mestu je portugalski Sporting. Mislim, da smo dosti boljša ekipa od Schalke. Taktično smo dovolj boljša ekipa. Oni imajo to pač srečo, da igrajo v enem prvenstvu, kateri so stadioni non stop polni, da so tekme drugačne. Mi tega nimamo, ampak vseeno, kot ekipa smo dosti boljši. Danes se je za približno 90 tisoč mladih začelo novo študijsko leto. Od tega je 15 400 novincev, ki so se v letošnjem prvem in drugem roku upisali v prvi letnik študija. Na več univerzah in posameznih fakultetah so že v dneh pred začetkom študijskega leta pripravili sprejeme in različne prireditve, namenjene predvsem brucem. Komisija za preprečevanje korupcije danes zaznamuje 10. obletnico ustanovitve. V tem obdobju je obravnavala številne primere in opozarjala, da je korupcija v Sloveniji velik problem, ki prežema številne podsisteme. Samo lani je v reševanje prejela dobrih 900 novih prijav sumov koruptivnih ravnanj in drugih kršitev protikorupcijske zakonodaje. To je 90 več kot leta 2012 in okoli 880 več kot leta 2004. Komisija je bila pogosto tarča očitkov na račun svojega dela, pa tudi poskusov, da bi jo ukinili. Slovenija sicer dosega slabe rezultate v raziskavah koruptivnosti. Pri indeksu zaznave korupcije je lani med 177 državami zdrsnila za 6 mest. Bila je 43. Svetovni barometer korupcije pa pokazal, da Slovenci kot najbolj skorumpiranega ocenjujemo sistem političnih strank. Prodajni konzorcij večjih delničarjev in zastavnih upnikov Cinkarne Celje je danes objavil javno vabilo za nakup skupaj 70,79% delnic Celjske cinkarne. Gre za eno od 15 podjetij na seznamu za privatizacijo, ki ga je potrdil državni zbor. Doslej so bile prodane družbe Helios, Fotona in Aerodrom Ljubljana. Letošnji mednarodni dan starejših poteka pod geslom Nikogar ne smemo spregledati, zauzemimo se za družbo vseh. Starejši so diskriminirani in socialno izključeni, čeprav veliko prispevajo k gospodarskemu in socialnemu razvoju. Ob svetovnem dnevu opozarja generalni sekretar Združenih narodov Ban Ki-moon. Stanovalci Mariborskega doma pod Gorco pa so danes pediatričnemu oddelku Mariborskega kliničnega centra podarili unikatne ročno izdelane punčke. Z 29 punčkami iz cun, ki so jih v kreativnih delavnicah 2 meseca izdelovali 4 stanovalci doma starejših, želijo polepšati bolnišnične dneve malim bolnikom. Jutri bo na Primorskem sončno, pihala bo šibka burja. Drugod bo dopoldne še pretežno oblačno, predvsem v vzhodni polovici Slovenije bo občasno še rahlo deževalo. Popoldne se bo delno zjasnilo tudi ponekod v notranjosti Slovenije. V petek in soboto bo na Primorskem precej jasno, pihala bo šibka burja. V notranjosti Slovenije bo več oblačnosti, v vzhodnih krajih bo občasno možen tudi rahel dež. Danes v dnevniku televizije Maribor. Mariborsko višje sodišče je oprostilo sedmerico protestnikov, ki je bila septembra lani obsojena na 7 mesecev zapora. Društvo za cerebralno paralizo opozarja na težave, ki jih povzroča invalidnost v vsakodnevnem življenju. V oddaji predstavljamo županske kandidate občin Pesnica in Lenar. Novice Štajerske, Pomurja in Koroške ob 18.